Da ne bomo v teh dneh samo gledali negativnih stvari in te zadeve, se dajmo na račun nepremičninskih posrednikov, nepremičninskih oglasov, lastnikov in te zadeve tudi malo nasmejati. Vsako večer bom vam posnela eno majhno skrivnost iz nepremičninskega oglasa oziroma prevod nekega besedila. Verjamem, da je od genija do bedaka en majhen korak, tako da dajmo prisluhniti. Prvi nasvet bo kar tale. V oglasu najdete v opisu akcijska cena oziroma neverjetno znižanje. To po vsej verjetnosti pomeni, da se lastniku zelo, zelo mudi. In spet mojca. Danes mogoče ena taka zelo zanimiva zadeva, zato ker mislim, da v dostih oglasih boste našli besedilo, kjer piše potrebno osvežitve. Po vsej verjetnosti to pomeni, da je stanovanje treba popolnoma renovirati. Tudi v primeru, če ne iščete stanovanja, ki ga boste mogli popolnoma renovirati, scrollajte naprej. Pa gremo kar na tip številka 3. V nepremičninskih oglasih boste dostikrat zasledili besedico vzdrževano. Kaj bi to pomenilo? Ponavadi to pomeni, da je stanovanje v bistvu potrebno celotne obnove. Recimo okna so po vsej verjetnosti stara, ampak skoraj z zagotovostjo lahko trdim, da so bila večkrat prebrušena in pobarvana. Kopalnica po vsej verjetnosti tudi stara, ampak moram pa poudariti, da je stanovanje vzdrževano, torej če pa je bilo karkoli uničeno, so to seveda lastniki sproti popravili. Teda, ja, vzdrževano. Pa smo že nazaj s tipom številka 4. Tip številka 4 boste našli v kar nekaj mojih oglasih, pravzaprav v vsakem drugem nepremičninskem oglasu verjetno, ker to je ena taka zadeva, ko jo nepremičninari kar dosti uporabljamo in seveda lastniki nepremičnin. Gre pa nekako takole. V mirnem in urejenem naselju, kaj pa pomeni mirno in urejeno naselje? Po vsej verjetnosti se ta nepremičnina nahaja kar v klasičnem blokovskem naselju. Pa gremo na tip številka 5. In sicer je ta bolj primeren za tiste, ki iščejo stanovanje za najem ali pa hišo ali karkoli. In sicer se verjetno dostikrat vprašate pri recimo stanovanju dvosobnem, da piše v oglasu primerno za mlad par. Kaj bi le to pomenilo? Po vsej verjetnosti lastniki ne dovolijo družine z otroci, torej ni primerno za otroke in tudi ne za male živali, tako da priporočam, da ne zgubljate svojega dragocenega časa, scrollajte naprej in najdite malo bolj prijaznega najemodajalca. Tip številka 6, dostikrat boste zasledili, da je stanovanje na sveže prebeljeno. Ne vem, zakaj bi to bilo potrebno posebej poudarjati v oglasu, ampak bodite pozorni na ogledu te nepremičnine, ker se kar hitro lahko zgodi, da so lastniki nekaj prekrili, mogoče od sosedov zamaka, mogoče je stanovanje vlažno, teda pazite na sveže prebeljeno stanovanje ali hišo, torej sveže prebeljena nepremičnina. Pozor, pozor. Pozdravljeni, pa smo že pri tipu številka 7. Danes pa vam bom razložila o rezervnem skladu. Dostikrat mi lastniki rečejo, ko prodajo svoje stanovanje, ja, kaj pa strošek rezervnega sklada, torej vplačila, ki sem jih vplačal. Žal strošek rezervnega sklada oziroma vplačila, ki ste jih vplačali v zadnjih letih za stanovanje, ne morete prenesti naprej, ker je to vezano na samo nepremičnino in žal ne na lastnika. Tako da ne morete prenesti stroška rezervnega sklada. Tokrat pa je na vrsti tip številka 8, za katerega moram povedati, da ga dostikrat lastniki uporabljajo. Oziroma, kak ne rečem, radi malo pošinglajo. Pošinglajo, ja. Oziroma, bomo kar lepo povedali, zadeve naredijo malo lepše, torej polepšajo. Gre za letnico gradnje.
Zdaj pa v primeru, če boste vi iskali točno letnico gradnje, recimo 2005 ali pa blok od leta 2005 naprej, pazite, ker dostikrat lastniki napišejo v letnico gradnje leto zadnje adaptacije. Teda preverite to, preden greste seveda na ogled, da ne boste seveda zgubljali svojega dragocenega časa z temi zadevami. Pa smo že pri tipu številka 9 in sicer enosobno stanovanje ali garsonjera. Dostikrat boste prišli na ogled stanovanja, torej če iščete enosobno stanovanje, boste prišli na ogled in boste se znašli v garsonjeri. Teda pazite pri tej zadevi, pokličite lastnika na oglas in ga lepo vprašajte. Mi lahko prosim lepo razložite, kakšno razporeditev ima to stanovanje. Tako se vam ne bo zgodilo, da boste prišli namesto v enosobno v garsonjero. Pa smo že pri tipu številka 10, govorili bomo o funkcionalnem stanovanju. Dostikrat verjetno najdete v opisih nepremičnin, prodajamo čudovito dvosobno funkcionalno stanovanje ali pa funkcionalno trisobno stanovanje. Kaj bi lahko bilo to funkcionalno stanovanje? Recimo lahko govorim kar tukaj za Mariborski trg, kakšno je klasično funkcionalno dvosobno stanovanje. Ponavadi gre za kuhinjo, jedilnico in dnevno sobo, no včasih je dnevna soba še celo ločena. Potem imamo kopalnico, spalnico in seveda, če boste imeli srečo, še balkon, torej funkcionalno dvosobno stanovanje. Pa smo pri tipu številka 11, govorili bomo o elektriki. Dostikrat boste našli v opisu oglasa elektrika zamenjana. Dostikrat se bo pa zgodilo kaj? Lastniki bojo samo menjali elektroomarico. Tako da dobro pazite, vzamite nekoga, ki se seveda na elektriko spozna, to žal nisem jaz, torej vzamite nekoga, ki se na elektriko spozna, zraven na ogled in naj preveri, ali je bila elektrika res zamenjana ali so zamenjali samo elektroomarico. Pa gremo na tip številka 12, kvadratura. Naj se vam ne zgodi, ko boste prišli na ogled, da boste pričakovali 100 kvadratnih metrov, dobili pa jih boste samo 60. Pred ogledom preverite, kakšna kvadratura je navedena v oglasu. Ali gre za bruto ali gre za neto, ker dostikrat seveda lastniki nepremičnin navedejo samo bruto kvadraturo, teda preverite pred ogledom, kolikšna je kvadratura kleti, kolikšna je kvadratura nekih dodatnih prostorov, recimo terase, balkona in kolikšna je neto bivalna površina. Namig številka 13, tale bo tako malo prav poseben, zato ker verjamem, da ponavadi ljudje tega sploh ne preverijo oziroma sploh ne pomislijo na kaj takšnega. Namig številka 13 gre za prodajno zgodovino nepremičnine. Primerov, da se je nepremičnina v zadnjih 5 letih že trikrat prodala oziroma so se menjali že 3, 4 lastniki, alarm. To verjetno pomeni, da je na nepremičnini oziroma v njeni okolici nekaj zelo, zelo hudo narobe. Teda pazite tudi na prodajno zgodovino nepremičnine, le to najdete v zgodovinskem zemljiškoknjižnem izpisku. Namig številka 14. Pridite na ogled nepremičnine tudi ko dežuje. To posebej velja za nakup hiše. Takrat boste seveda videli, kaj se dogaja z zelenico, ko je vse skupaj poplavljeno. Poglejte na podstrešje, če slučajno karkoli zamaka, in pojdite v klet. Tako da obisk nepremičnine oziroma hiše v dežnem dnevu nujno. En lep nepremičninski pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Mojca Žižek Mesarec in gledate seveda nepremičninske namige. Jaz upam, da so vam zanimivi. Poskušam jih vsak dan res naložiti zvečer, kot je bilo obljubljeno, za čas karantene. Ampak seveda se nam je zdaj tale čas malo podaljšal in sem se jaz odločila, da ne bom več dajala samo nekih namigov, ker je bil prvotni namen seveda, da se malo pošalimo, da vas malo v dobro voljo spravim, da vidite seveda,
seveda, kaj določeni izrazi v nepremičninskih oglasih v resnici pomenijo, torej da se malo pošalimo na račun nepremičninskih oglasov, bom pa zdaj seveda, ker bomo očitno še nekaj časa v karanteni, vam dajala še določene namige, na kaj paziti pri nakupu nepremičnine ali pa na kaj paziti seveda, ko prodajate vašo nepremičnino. Tak da, dalje me spremljajte, vesela vaših odzivov, vesela vaših komentarjev, pa gremo seveda na naslednje namige. In že smo pri tipu številka 15. Tip številka 15 smo že v bistvu imeli pri tipu številka 1, zdaj kdo nas je spremljal, se verjetno spomni. Tip številka 1 je bil akcijska znižana cena oziroma ugodna cena, neverjetno znižanje. In seveda sem takrat obrazložila, da se takrat ponavadi lastniku zelo, zelo mudi. Obstaja pa še ena opcija ali pa še en scenarij, ne le, da se lastniku zelo mudi, lahko se seveda tudi zgodi, da je ta nepremičnina na nepremičninskem trgu že dalj časa in je v bistvu ne želi nihče kupiti. Teda za vidika, da bi nekdo dajal to nepremičnino v najem, torej investicije, je zanimiva, če bo imela ugodno ceno, je pa ne preporočam seveda za nakup, če nekdo misli v njej živeti, ker prvo ugotovite, zakaj se ta nepremičnina že dalj časa ni prodala.